Kako bi se midva začela o avtomobilih pogovarjati? Kaj je avto? Glede na to, da si avtonovinar, eden od 20 slovenskih poklicnih avtonovinarjev. Avto je nekaj najlepšega, kar je človeštvo izumilo. Avto je stroj, ki popolnoma zaznamuje praktično vsakega človeka. Zdaj se bo to malo slišalo čudno. Jaz se bom zdaj malo skregal s tabo, ampak kar nadaljuje. Jaz pike dobim, ko mi nekdo reče, da so avto naredili od točke A do B. To sem jaz. Ne. Ti nisi to, Mihi. Jaz sem. Ne. Mi ne verjameš. Ti nisi ta, ki bi verjel v resnici v religijo prevoznega sredstva od točke A do B. Čekaj, zdaj mi tako kot... Kaj ti očeh berem. Mi, ko smo začeli, ko smo ga veliko žurali, tako, ja. Recimo konc 90-ih pa začetek novega milenija, smo veliko hodili v Tiffany. In tam je bila ta krasna druščina teh mojih frendov gejev in oni so vsakič, ko so se ga napili, tega geja v meni iskali. Ne. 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 Na podoben način se mi zdi, da ti pristopaš. Da iščeš... Ne, ti, lej. Lej, samo en primer ti dam. Ja. Lej, kako avto nas zaznamuje. Lej, eni se rodijo v avtomobilih. Ja. Ljubimo se v avtih. Nažalost, v avtomobilih tudi umiramo. V Sloveniji brez avta praktično zelo težko premikamo, čeprav imamo mehno deželo. In jaz sem globoko v sebi prepričan, tudi ko tebe pogledam. Ti mogoče še nisi naredil tranzicije iz 2 koles na 4 koles. Je pa ta nujna. Ampak ni mož, da je nujna. Okay. Ampak ko boš ti srečal svoj D avto, tisto avto, ki je Mihi po horoskopu. Ok. Lej, to je tako, ko sem ti prej razlagal. Ko srečaš svoj D avto, je tako, ko pri avatarju, ko od zmaja žile prime, pa si jih dal svoj ušes, pa sta povezana zavedno.